rožnato drevo pred Medvoško knjižnico. Preventivni dan preških gasilcev. Kako bomo parkirali v centru mesta? Infotočka za starejše od 65 let. Dan odprtih vrat v Heliosu. Slovenski dan v Dragočajni. Pogovarjali smo se z Mišo, Stipetom in Vikijem. Tekmovanje v ulični vadbi. Lepo pozdravljeni. Globoko smo zakorakali v rožnati oktober, mednarodni mesec o zaveščanju o raku dojk. V ponedeljek smo ga na poseben način zaznamovali tudi v Medvodah. Županec Smole je s pomočjo zaposlenih v zdravstvenem domu Medvode in občinske uprave v središču Medvode razdelil 200 rožnatih vrtnic in opozarjal na pomen preventivnih aktivnosti. Na koncu pa so pred knjižnico Medvode vsi skupaj zasadili še rožnato drevo. Darilo Združenja Evropa Dona Slovenija. Letošnja kampanja Združenja prinaša pomembno sporočilo in nagovarja ženske, da redno opravljajo samopregled dojk in samopregled priporočijo tudi svojim prijateljicam. Tokrat je Združenje zastopala skoraj da naša občanka Mojca Buh z osredka. Od ponedeljka dalje, torej pred Medvoško knjižnico, raste rožnato drevo, navadni glog. Gre za majhno, široko, razraslo listopadno drevo, ki zraste do 6 metrov visoko. Krošnja bo široka, okrogla, gosta, veje pa trnate. Glog ima živo roza barvo cvetov, cvetovi pa v mesecu maju in juniju privabljajo metulje in čebele, pojasnjujejo v občinski upravi. Zakaj ravno to drevo, zakaj ravno pred knjižnico? Mislim, da so bile na razpolago ene tri ali pa štiri vrste dreves. Glog, tako kot ga jaz poznam, je tudi sicer tradicionalno v ljudski medicini velja za eno najmočnejših zdravil. Nekateri bodo vedeli, da se nabira tako glogovo cvetje kot potem kasneje glogove jagode. Pa se nam je zdeli iz tega sporočilnost drevesa zelo pomembna. Zdaj, ko smo videli, kakšna je sadika, ki je res lepa, bo pa tudi kot drevo, ne bo samo kot grm, kot ga ljudje več ali manj poznajo, ampak bo kot drevo lahko ena taka osrednja točka spominjanja in opominjanja. Ja, občina je dobila drevo, z njim pa želimo opozarjati na pomen vsakodnevnega ozaveščanja o pomenu zdravega načina življenja in o pomenu samopregledovanja, sploh v rožnatem oktobru, kajti letno zboli okrog 1500 žensk za rakom dojk. Nam pa vzame samo 3 minute časa, da se samopregledujemo enkrat mesečno. In ker 3/4 približno žensk same zatipajo za trdlino oziroma spremembo na dojkah, je to res relativno malo, kar mora vsaka zase narediti, se pravi 3 minute, da si vzame časa za svoje zdravje. V občini Medvode smo se torej ponovno, najbrž se še spominjate, ovijanja drevesu roza, pridružili Združenju Evropa Dona Slovenije v vsakoletni kampanji o zaveščanju o pomenu zdravega načina življenja, zgodnjega odkrivanja raka na dojkah in o možnostih zdravljenja. Med drugim tokrat tudi s podarjeno roza vrtnico. Kako nagovarjati v takem primeru ženske oziroma tudi moške na vse zadnje? Ja, to je bila čisto ena taka spontana ideja. No, prejšnji teden smo se s sodelavkami iz zdravstvenega doma Medvode pogovarjali o tem, kaj v resnici lahko naredimo. Pa je bila ena taka ideja, da 2 uri časa res ni nič posebnega. Mogoče pa s tem vseeno kakšno gospo, kakšnega občana, občanko, prepričamo, da je na teh področjih preventiva še kako pomembna. Meni je delač od tega, da bi mi bilo všeč oziroma v ponos to, da tudi presajalne programe, ki odlično funkcionirajo v Medvodah, ne koristimo dovolj. Na presajalnem programu Dora smo pod slovenskim povprečjem. Pojavnost raka pri nas je razmeroma visoka in ravno pri raku na dojki preventiva oziroma zgodne odkrivanje mnogo kdaj odigra ključno vlogo. Zdravstveni dom in občina sta se združila, da bomo osveščali o raku na dojkah. Predvsem sva se z gospodom županom dogovorila, da bo on rožice dajal, jaz pa gradivo in osveščala o samopregledovanju, tudi o novi aplikaciji, ki je dostopna prek spletne strani Evropa Dona, Best Test, kjer se lahko v bistvu vse ženske redno izvajo samopregledovanje prek vodenega videa. Slišali smo, Dora, smo nekako pod povprečjem slovenskim. Kako so sicer sprejeti vsi ti preventivni
programi, presejalni programi? Zdaj, danes po večini so gospe kar govorile, da se odzivajo, čeprav procent povprečja pa kar kaže, da smo pod slovenskim povprečjem za 2%, no, smo nižji. Tako da mi si želimo s tovrstnimi akcijami res vplivati na dvig seveda osveščenosti in pa seveda tudi udeležbe v presejalnem programu Dora, tako da tudi ginekološki dispanzer opozarja, spodbuja gospe od 50. do 69. leta in pripada na 2 leti, da se udeležijo mamografije. Mamografija je še vedno najbolj zanesljiva. Dvomov je lahko 1000, zakaj ne bi šle, od tega, da je vseva do bolečin in tako naprej, ampak enkrat oziroma dva, vsake 2 leti, pa če nam to reši življenje, je pa zelo pomembno, da je med tem časom, ko smo enkrat na mamografiji, pa drugič, je pa pomembno redno vsak mesec samo pregledovanje. Sama se je z rakom dojke uspešno spopadla stara komaj 24 let, 3 mesece po prvem porodu. Rak dojke je izbruhnil tako rekoč čez noč. Da je nekaj narobe, je sicer dala sotiti prva hči Ana, ki iz leve dojke ni hotela piti. Danes je Mojca žena, hvaležna za vso podporo moža in ponosna mati. Vi imate osebno izkušnjo. Še vedno radi govorite oziroma želite govoriti o njej? Ne bom rekla, da rada govorim, ampak predvsem pa, če lahko svojo zgodbo, svojo izkušnjo pomagam vsaj eni ženski, je tudi dosežen moj namen. Kajti Mojca Senčar je veliko krat govorila, če imamo predavalnico polno žensk, 100 žensk, pa če samo ena nas bo poslušala, se jo bo dotaknila naša zgodba oziroma bo z dnem, ko je nas slišala, tudi se začela samo pregledovati, da smo dosegli svoj namen. In to je tudi moje prepričanje, da če lahko svojo izkušnjo pomagam, z veseljem vsak dan o tem govorim. Rak dojke je najpogostejši rak pri ženskah, saj vsak peti nov primer raka pri ženskah prav rak dojk. Ni pa to izključno bolezen žensk, saj sta med obolelimi tudi 1 do 2% moških. Za rakom dojk vsako leto zboli več kot 1500 ljudi. Umrljivost se počasi zmanjšuje, predvsem zaradi odkrivanja manjših tumorjev in kakovostnega zdravljenja, ki postaja vedno bolj prilagojeno posamezniku. Naj se ta trend strmo nadaljuje. Mesec oktober pa je seveda tudi mesec požarne varnosti, ko naša prostovoljna gasilska društva običajno na široko odprejo svoje vrata. Prejšnjo soboto so to med drugim storili tudi v prostovoljnem gasilskem društvu Zgornje Pirniče. Sokrajane so povabili v nov gasilski dom, odprt prav na prvi dan meseca požarne varnosti, ki je tako kot vsako leto namenjen ozaveščanju prebivalcev o ključnem pomenu požarne varnosti, tokrat s poudarkom na preprečevanju požarov v naravi. Tudi na to temo je med drugim potekal preventivni dan preških gasilcev, prav tako v soboto. Namesto na običajni lokaciji, torej ob gasilskem domu, je prostovoljno gasilsko društvo Preska Medvode letošnji dan odprtih vrat oziroma preventivni dan že 3. leto zapored organiziralo v soboto dopoldne na prireditvenem prostoru ob Medvoški tržnici z namenom. Malo predstaviti gasilsko društvo, letos je pa tudi varstvo pred požari v naravi, zato imamo tudi tle spredaj opremo, ki jo uporabljamo za požare v naravi. Sicer pa tudi ostalo gasilsko tehniko, ki jo imamo pri nas v gasilskem društvu, pa sicer to ni vsa. Ta večja cisterna naša je zdaj na popravilu, tako da za nekaj cajta bomo brez cisterne, ampak vse ostalo pa imamo. No, tako da. In ko ste rekli požari v naravi, je to pogost pojav recimo? Ja, to je pogost pojav polet, zgodaj spomlad, pa lahko tudi pozima, ne? Ker takrat, ker ni padavin, je tega dost, pa tudi ljudje čakurijo ali pa kasekajo ogmen, kaj zakurijo, lahko hitar kaj ujde. Kaj je tista klasična oprema gasilca, ko gasi požar v naravi? Se pravi, najbolj fajn je, da je gasilc primerno obut, se pravi, to niso klasičen gasilski škorni ali pa čevli, lahka oblika, je to kombinzona, je dvodelna oblika, lahka čelada, usnjene rokovice, pa pa na partnača, metla ali pa ročnik z visokim tlakom, pa
šponajo. Kot rečeno, je uprava za zaščito in reševanje v sodelovanju z Gasilsko zvezo Slovenije, Združenjem slovenskih poklicnih gasilcev, Slovenskim združenjem za požarno varstvo ter Zavodom za gozdove Slovenije letošnji mesec požarne varnosti namenila prvenstveno ozaveščanju prebivalcev o ključnem pomenu požarne varnosti, tokrat s poudarkom na preprečevanju požarov v naravi. Kot odziv na lanskoletni uničujoč požar na Krasu. Požari v naravi so pogosto posledica človeške nepazljivosti ali neprevidnosti pri uporabi odprtega ognja. Če bi vi izbirali geslo meseca, ne, in temo, ki bi jo bilo potrebno se lotiti, bi bila to ta ali bi izpostavili mogoče kakšen drug problem? Ja, letos smo imeli tile poplave, ne? Ogen še lahko pogasimo, pa nekako ustavimo vode, pa vodo pa zelo težko. In z vašega stališča kot gasilec, ko ste videli, s kakšnimi težavami vse smo se obadali, kaj bi vi svetovali ljudem v primeru poplav, zato da bi vi mogoče imeli manj dela? Prvo je, da vsak poskrbi zase toliko, kar lahko, pač kar je v njegovi možnosti, da stvari lahko dvigne, prestavi nekam višji. Če je možno, da kakšen jašek zapre, da kakšno dilico pred vrata, da malo s peskam zažoka. Pa, ko se že enkrat to naredi, se ne bo vode 100% zaustavil. Ne? Ko se to naredi, da je tudi malo strpen, da ne bo kujta prvo na vrst, ker jih je verjetno še, ne vem, 100 ali pa 200 drugih, ki je treba jim pomagati. Prostovoljno gasilsko društvo Preska Medvode je sicer društvo tretje kategorije in osrednja enota občine Medvode. Ste mogoče prešteli, koliko dni ste bili v letošnjem poletju na kakšnih intervencijah? Ja, ta poletje je bil kar nov, tistega 4. augusta, saj kar poje za kakšen mesec, kar potegnil vse skupaj, no. Pa že julija se je začelo z neurjem, ja. In če se vrneva nazaj k temi fotografijami, ste rekli, da so iz različnih akcij, kdo je naredil izbor in kaj mogoče ste izpostavili na fotografijah? To smo kar v gasilnem domu zbrali pač nekaj slik, vseh je 130 slik. Ko smo jih zbrali tako čez vse leta, pa je kakšna slika taka, ki nam je bolj uč padla, pa smo jo dali. Pa tudi je potem to ostane za arhiv v društvu, da imaš to na steno na Liman, pa to ostane kot zgodovina tudi za naprej. Tudi tokratni dan odprtih vrat je bil torej namenjen svetovanju o preventivnih ukrepih, predstavitvi opreme in delovanju društva. Veseli, če se jim bo še kdo pridružil. Ja, malo je problem s podmladkem, zato ker današnje mladine to nič več, ki dosti nas zanima. Se pa na teh dnevih odprtih vrat trudimo čim več mladine privabiti. Imamo potem tudi vaje ob sredah za pionirje, za mladince, in jih pol na teh vajah učimo, se pravi vseh gasilskih veščin, da se pol lahko odločijo za naprej, ki so starejši, da grejo z nami v ogen. Kdo je tisti, ki je te privabil recimo in kaj te je privabilo med gasilce? Mene je v 7. razredu povabil sošolc na tele mladinske vaje. Začel sem hodati in me je zelo hmal parjel to. Zelo smo se imeli fajn, tako da sem potem hitro nadaljeval tudi z operativo. Pri 16 letih sem se vključil na operativne vaje, potem sem pa z gasilci smo imeli različne vaje, se pravi, ne vem, kako iz avta ponesrečenca ven dobiti, kako se gasi požare, vse take zadeve in to me je res začel zanimati in sem se potem res fajn vključil. Sem pa rekel, da bom to znanje tudi predajal na mlajše. Tako da zdaj imam tudi vaje za pionirje in tako prenašam znanje naprej, ki sem ga jaz dobil od starejših. Gasilci niste daleč od tega, da bi gasili samo požare. Veliko stvari je, tudi bolničari, tudi različne so te specialnosti tvoje. Jaz imam za nosilce dihalnih aparatov, imam tudi za gašenje notranjih požarov, za varno delo z motorno žago. Pa še kaj bi se našlo. Preventivni dan na istem mestu, torej na prireditvenem prostoru ob Medvoški tržnici, preški gasilci načrtujejo tudi za to soboto. Bo kaj drugače? Ja, sigurno bo kaj drugače, zato da pač ni skos enaka, ne. Bomo tudi kakšno vajo še naredili za drug teden, ja. Prostovoljno gasilsko društvo Preska je med drugim že 27 let ponosni lastnik gasilskega terenskega vozila za gozdne požare, ki je bil nepogrešljiv član na preko 1000 intervencijah in še številnejših vajah.
Ker pa vozilu čas ne prizanaša in ker sta zanesljivost in varnost na prvem mestu, so se odločili za njegovo zamenjavo. Zato so se na občane obrnili z veliko prošnjo. Če kdo razpolaga s 4x4 pick-up vozilom s sedišči za 4 ljudi, starim do 5 let in bi bil pripravljen to vozilo donirati njihovemu društvu. V soboto popoldan dan odprtih vrat pripravljajo tudi zbirski in smleški gasilci, v nedeljo dopoldan pa gasilci PGD Spodnje Pirniče, Vikrča za vrhi in PGD Sora. Med drugim vam lahko pregledajo gasilni aparat ali pa omogočijo nakup novega. Nadaljujemo pa s problematiko parkiranja. V občini Medvode smo se urejanja parkiranja sicer lotili v letu 2017, ko je občinski svet sprejel odredbo o določitvi javnih parkirnih površin in sklep o višini parkirnine na javnih parkirnih površinah v občini Medvode. Kakšen je torej trenutni prometni režim? Na parkiriščih v lasti občine Medvode so bile uvedene modre, brezplačne cone in bele cone. Splačljivo parkirnino od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro po ceni 40 centov na uro in dejstvom, da parkomat denarja ne vrača. Plačljivi parkirišči se nahajata pri Novi Ljubljanski banki in ob Barletovi cesti. Modre cone, ki so pred knjižnico Medvode ob tržnici, na cesti ob Sori, ob kulturnem domu in ob zdravstvenemu domu Medvode, so namenjene brezplačnemu parkiranju do 2 ur. Čas prihoda pa je potrebno označiti, sicer dobimo kazen v višini 40 evrov. Parkirišča za imetnike dovolilnic pa so označene ob različnih javnih objektih in so namenjena službenim vozilom in parkiranju zaposlenih. Tako parkiramo trenutno, kako pa naj bi v prihodnje. Regionalna razvojna agencija Ljubljanske urbane regije, Inštitut za politike prostora in Ljubljanski urbanistični zavod so v sklopu projekta z dolgim naslovom Trajnostna parkirna politika, priprava nacionalnih smernic, strokovnih podlag in nacionalne parkirne platforme, prvi sklop, prejšnjo sredo v Medvoški knjižnici pripravili tretjo javno razpravo, tokrat z naslovom Kako bomo parkirali v Medvodah. Na prvih 2 javnih razpravah so udeleženci povedali, kje so težave in na kakšen način bi si jih želeli reševati. Na podlagi mnenj in na podlagi opravljene analize stanja pa so partnerji v projektu pripravili predlog parkirnih ukrepov, ki so jih predstavili tokrat. Žal pa je bilo udeležencev na tretji javni razpravi bistveno manj kot na prvi in manj kot na drugi. Predstavniki Regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije, Ljubljanskega urbanističnega zavoda in Inštituta za politike prostora so doslej na temo parkiranja v mestu Medvode predhodno pripravili že 2 javni razpravi. Prva marčevska je bila namenjena predvsem predstavitvi projekta. Sledila ji je anketa, ki je med drugim pokazala, da 64% občanov meni, da je parkirišč premalo, 58 pa, da jih je preveč. Posredovali so tudi okoli 50 primerov nepravilnega parkiranja in 65 predlogov, kako parkirišča drugače urejati. Druga javna razprava v juniju, ki je nosila naslov, kje v Medvodah so parkirišča zasedena in kje prosta, je bila namenjena predstavitvi analize na 2896 parkirnih mestih v mestu, ki so vključena v projekt. Razkrila je nekaj, kar že vemo, da je največji izziv glede parkiranja v stanovanjskih soseskah oziroma predvsem pred bloki v Preski in v samem središču Medvod, predvsem v okolici železniške postaje. Ugotovitev sicer je, da so parkirišča v povprečju zasedena le 60%. S povprečji pa je takole. Ponekod ali v določenem obdobju so zasedena več kot 100%, drugod ali v določenem obdobju dneva pa samevajo, kar kaže na neustrezno parkirno politiko. Občani so v spletni anketi dobili v razmislek 4 možne scenarije za izboljšanje lete in največ podpore dali scenariju, ki obeta destimulacijo uporabe avtomobila, predvsem za kratke vožnje, hkrati pa obeta ohranitev števila parkirišč, vendar z novim parkirnim režimom in ohranjanjem brezplačnega parkiranja. Tretja javna razprava je namenjena temu, da vse dosedanje analize, ugotovitve predstavimo, da predstavimo, v katero smer razvoja so občani Medvod ocenili z najbolj ustrezno in da predstavimo nabor ukrepov, se pravi sistem vseh ukrepov,
ki jih predlagamo za Medvode. To vključuje tako sistemske ukrepe, kot ukrepe spremembe režimov in tudi neke spremembe na infrastrukturi. In še vsi izzivi parkiranja v mestu oziroma večina njih je rešljivih. Tukaj smo zato, da predstavimo, kateri ukrepi se nam zdijo tisti, ki so najbolj smiselni, hitro izvedljivi, cenovno učinkoviti ali celo takšni, ki prinašajo kakšne prihodke in pa takšni, da bodo sprejeti od vseh občanov in drugih uporabnikov, ki pač pridejo sem. Na tokratni tretji javni razpravi, ki je nosila torej naslov, kako parkirati v Medvodah, so partnerji v projektu sicer predlagali 10 ukrepov. Na področju upravljanja predlagajo posodobitev pravnih podlag, izboljšan pregled in urejanje dejanskega stanja na parkiriščih ter večjo participacijo, izobraževanje in promocijo, kje in kako parkirati. Na področju izvajanja parkirnih politik predlagajo posodobitev parkirnih režimov, kot na primer več primerov različnih dovolilnic, ukinitev omejitev, kombinacijo dveurnega brezplačnega parkiranja in daljšega plačljivega, poenostavljen način plačila parkirnine, izboljšen nadzor nad parkiranjem ter ureditev in redno vzdrževanje parkirišč. In še na področju infrastrukture predlagajo umik nekaterih parkirišč oziroma fizično preprečevanje nelegalnega parkiranja, rekonstrukcijo in posodobitev parkirišč in šele, ko so cenejši ukrepi izčrpani, tudi gradnjo novih parkirnih mest. Park and Ride je lahko zelo dober ukrep v okoliščinah, kadar cela skupnost, cela občina oziroma parkirišča se upravljajo na način, da je lahko park and ride smiselen. To pomeni, če je dovolj veliko območje, ki je z upravljenim parkiranjem. V situaciji, ko je veliko parkirišč v središču mesta brezplačnih, potem park and ride ne bo odigral nobene vloge. In bi bila podobna situacija, kot vidimo v Stanežičah. Je park and ride, ampak ga nihče ne uporablja. Takih investicij, ki bi občane veliko stale, pa da ne bi bilo učinka, takšnih si, jaz mislim, da nihče ne želi. In kakšnih parkirišč si torej želimo? Takih, ki bodo prosta takrat, ko jih potrebujemo. Bodi si za kratkotrajno, bodi si za dolgotrajno parkiranje. Večji del tokratne razprave je sicer potekal na temo parkiranja ob železniški postaji. V njeni okolici je obilica parkirnih površin, bodi si v javni ali zasebni lasti, ki so oddaljeni manj kot 3 minute hoje. Analiza stanja pa je pokazala, da parkirna mesta sicer brez težav najdemo tudi takrat, ko so parkirišča najbolj zasedena, seveda le tam, kjer so plačljiva ali je njihova uporaba omejena. Plačljiva parkirišča so lahko izjemno dober ukrep, ampak ne na tistih parkiriščih, ki so najbolj oddaljena od točk, kjer je veliko povpraševanje. Če bi obrnili situacijo, da je bilo plačljivo v bližini železniške postaje in brezplačno malo bolj oddaljeno od železniške postaje, bi verjetno ugotovili, da bi se eni ljudje odločili, da bi parkirali čisto zraven, verjetno jim je čas bolj pomemben ali pa udobje jim je bolj pomembno in so zato pripravljeni plačati. Kdor pa ne bi želel, je pa v zelo dostopni točki, 2 ali 3 minute stran, bi lahko brezplačno parkirali in bi sprostili mesta za tiste, ki jih pridejo po hitrih opravkih. In medklic tokratnih udeležencev javne razprave rešujejo izzive parkiranja tudi za vse tiste občane, ki so se prisiljeni do javnega potniškega prometa pripeljati z avtomobili. Zato so predlagali za te občane brezplačna parkirna mesta do konca leta. Šele potem bodo analize o zasedenosti parkirišč okrog železniške postaje tudi relevantna. Marsikdo od teh občanov bi namreč ob tem dejstvu presedlal na javni potniški promet, sicer parkirišča raje poiščajo bližje končnemu cilju. Tokratna javna razprava je bržkone zadnja pred pripravo končne verzije načrta izvajanja parkirne politike, ki se navezuje na parkirišča v javni lasti, predvsem občinska. Občani pa naj bi sodelovali še pri eni anketi. To bo anketa o podrobnostih teh režimov, recimo o cenovni politiki, o tem, komu naj bo, o kakšnih podrobnostih, ne, recimo kolikšen čas parkiranja na plačljivih parkiriščih je smiselno, da je brezplačen in še nekaj takih podrobnosti. Zdaj v stanovanjskih soseskah je pa stvar takšna, da se bomo malo prilagajali dinamiki, ki nam jo bo narekovala občina,
oziroma tudi kakšne pobude, ki bodo prišle od stanovalcev. Že v prejšnji informativni oddaji smo poročali o tem, da je skupina prostovoljnih voznikov Prostoferja dobilo uporabo novo vozilo, s katerim bodo brezplačni prevozi starejših občanov in ostalih upravičencev po nujnih opravkih, kot nimajo druge možnosti, še prijetnejši. Danes pa poročamo o še eni pridobitvi za jesen življenja. Vzpostavitvi nove infotočke 65+ v Zlatem kotičku v blagovnem centru Mercator. Je eden od številnih ukrepov zapisanih v lansko leto sprejeti strategiji z naslovom Starosti prijazne usmeritve in aktivnosti v občini Medvode do leta 2026. V strategiji za starostnike je zapisano 5 strateških ciljev. Opolnomočiti člane družine za sobivanje s starejšimi, starejšim omogočiti socialno vključenost v skupnost, razvijati spoštovanje do starejših, jim zagotoviti varnost ter ohranjati in izboljševati njihovo zdravje. Strategijo je pripravljalo kar 12 deležnikov, med njimi kot posameznica tudi članica sveta javnega zavoda Sotoče in občinskega sveta Danica Tršan, ki je bila na infotočki 65+ dežurna minuli četrtek. Ja, v strategiji za starejše v občini Medvode smo sprejeli, ki smo jo sprejeli v lanskem letu, je bil eden od ukrepov tudi ustanovitev infotočke. Infotočka za starejše, to naj bi bil en prijazen prostor, kamor lahko pridejo starejši, ne bom rekla nad 65 let, ampak vsi starejši, njihovi svojci, ki imajo kakršnekoli probleme. Zdaj lahko pridejo, da jim izpolnimo kakšen obrazec, lahko jih usmerimo, če imajo probleme na prava vrata. Druga stran je pa ta, da bomo sploh zvedeli, s kakšnimi problemi se starejši v naši občini ukvarjajo doma. Že sicer meni, da je občina Medvode starejšim naklonjena občina. Kako močan je glas za starejše v občinskem svetu, bi rekla? Mislim, da je. Mislim, da je tudi občinska uprava prisluhne, kadar pridemo s kakšnim problemom. To se je že pokazalo pri pomoči na domu, smo jo pripeljali preko Medvode, da se zdaj izvaja preko javnega zavoda Sotoče, prej se je preko koncesionarja, ne, to je bil že velik napredek in to smo tudi predlagali in občina je prisluhnila. Prisluhne za starejše, mislim, da je posluh. Na infotočki 65+ v Zlatem kotičku v Mercator centru lahko starejši in njihovi svojci dobijo informacije o storitvah in pravicah z področja socialnega varstva in zdravja za starejše od 65 let, hkrati pa tudi informacije o aktivnostih in znanjih, bodi si zavodov, bodi si društev, ki so na voljo starejšim za aktivnejše življenje. Skratka, informacije namenjene starejšim in za starejše. Jaz sem prostovoljka, veliko sem delala s starejšimi, pa še delam in mislim, da to področje poznam, zato sem se pač vključila. Za posredovanje informacij pomembnih za generacijo 65+, takih je petina vseh občanov, za nasvet ali pogovor z njimi bodo vsak četrtek med 10. in 13. uro v Zlatem kotičku v blagovnem centru Mercator na voljo izmenično, poleg Danice Tršan še Mojca Novinec Babič ter Zvonka Hočevar in Nada Preširen, ki sta tudi sodelovali pri pripravi strategije. Slednja je bila tokrat sicer odsotna, je pa širši javnosti dobro poznana, bodi si kot občinska svetnica, še bolj pa kot upokojena zdravnica. Nekako smo slišali 4 prostovoljke, vsaka ima eno svoje področje, ki ga mogoče obvlada bolj kot ostale. Vaše področje je najbrž? Ja, domovi vsekakor. 25 let dela z domovi starejšimi sigurno pusti nek vtis, ki ga želiš mogoče, pa prenes, če na koga pomagati še komu. Mislim, da je pri starejših največji problem, da ni informacij. Ko se znajde v situaciji, ko potrebuje bodi si dom, bodi si pomoč na domu, bodi si socialno pomoč, bodi si dodatek za pomoč in postrežbo, kakršnekoli stvari se mi zdi, da je bistvena informacija. In prav temu je namenjen ta kotiček, da bodo ljudje dejansko lahko dobili informacije. Starejši se pač ne znajdejo, da bi lahko tudi sami izpolnjevali obrazce, tako da bomo tudi to pomagali jim izpolniti. Poskušati najdati neke usmeritve, kam se lahko obrnejo, najdati neke stike in podati informacije. Mislim, da je to bistvo tega kotička, pomagati ljudem do prave informacije.
čeprav je 65 plus, pa te informacije prav pridejo predvsem svojcem. Nekje svojcem, nekje pa samem. Tudi starejši se velikrat znajdejo sami v tej situaciji. Svojci dejansko se vključijo takrat, ko je potreba nujna. Medtem ko starejši so v stiskah že mnogo prej. In če se starejši pravočasno obrnejo sende in tudi povemo, da zgubijo morda tudi predsodek pred domom, ker dom je nek bavbav še vedno, nek predjamski grad, kamor se hodi umirat. Danes vsi vemo, da je vse prej kot to, vendar ko se znajdeš v tej situaciji, je še vedno vsakemu starejšemu težko podpisati, da pristaja, da gre v dom. Če pa se z njim seznani prej, če mu razložimo, kaj je dnevno varstvo, kaj je pomoč na domu, kaj je začasno varstvo, kaj je, če se nekomu kosilo pripelje, kaj če mu nekomu prostofer pomaga, nekje mi imamo ogromno dejavnosti, ki jih lahko naredimo pred sprejemom v dom. Če se počasi pripravljaš na neko stvar, potem tudi prehod v sam dom ni več problem. Potem te dodatki, vsak misli, ki ima majhno penzijo, da ne bo mogel plačati svojih storitev, da ne bo obremeneval svojcev, tega se vsak boji. In če mi pomagamo najti rešitev za njega, mar si komu pripada nek dodatek, bodi si socialna pomoč, dodatek za pomoč in postrežbo, morda vdovski dodatek, za katerega sploh ne vejo, da imajo pravice, potem iz naslova invalidnosti, ki jo je spet nov zakon. Tako da jaz mislim, da vsako od nas bo pokrivala neko področje, med seboj bomo povezane, ko se bo nekdo pojavil z nekim problemom, z neko težavo, ga bomo mi reševali skupaj za njega. Ja, jaz sem pa zdaj že nekaj časa, ko imam malo več časa, vključujem v aktivnosti, kjer pravzaprav spostavljamo odnose z ljudmi. To je pač področje, ki ga imam zelo rada. Tudi rada delam z ljudmi in gospodarnica me je povabila zraven. Tudi sama imam osebno izkušnjo, to pomeni, da pač tedensko hodim k teti v dom, kjer je pravzaprav že zgubila stik z pač realnim svetom, kar se me zelo osebno dotika. Tudi v domu za starejše sem prepoznala, kako pomembno je to, da se nekdo drugega dotakne, da je zgolj z njim brez besed, ker pogosto ti ljudje, ki izgubijo stik z realnostjo, pač tudi zelo malo govorijo, ne. Čutijo pa dotik. No in moja želja tukaj je, da sem pravzaprav tukaj kot človek, kot oseba s sočutjem, oseba, ki zna poslušati, ki si bo vzela čas. Se mi zdi, da ta digitalizacija, ki je sicer zelo uporabna, pa ne, za razna druga področja, da tukaj pa mislim, da je pa kar osebni stik najboljši in sem vesela, da bom se o tem področju se bom glede na to, da smo taka fajna ekipa, ne, vsaka pa za neko področje malo bolj usposobljena. Jaz sem področje komunikacije pa pač ravnanja z ljudmi, da se bomo druga v druge učile in potem tudi drugim ljudem pomagali skozi to. Ne. Gre za pilotni projekt, zato prostovoljke upajo, da bo info.65+ med občani dobro sprejeta, sicer bo po novem letu ukinjena. Nekaj dobrih praks so si prostovoljke pridobile tudi v drugih občinah, kjer so tovrstne infotočke že vzpostavili. Dan predtem v Radovljici. V zameno za njihove dobre izkušnje z infotočko 65+, so same posredovale dobre izkušnje s storitvijo pomoč družini na domu, odkar se ta izvaja prek javnega zavoda Sotočje. Javno podjetje Energetika Ljubljana nudi vsem v poplavah prizadetim uporabnikom plina znižano ceno plina od 4. avgusta do konca leta. Ukolikor so uporabniki ugotovili škodo na notranjih plinskih napeljavah, jim je omogočen tudi brezplačen strokoven pregled plinske napeljave. V primeru, da bi odjemalci morali zaradi poškodbe zamenjati plinski kotel, jim bo poleg subvencionirane cene omogočen še dodaten popust v višini 300 evrov. Znižano ceno nudijo tudi svojim odjemalcem električne energije. Na seji občinskega sveta to sredo pa bo padla tudi odločitev, ali se prizadetim v poplavah v celoti ali delno povrne plačano nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča.
da so podjetja, ki so že pred leti sprejela trajnostne vizije, danes bolj konkurenčna in poslujejo boljše in da sta varovanje zdravja in okolju prijazno delovanje ne le ključni vrednoti podjetja, ampak tudi nujno za uspešno poslovanje, nam je že pred slabima dvema mesecema ob predstavitvi pilotnega trajnostnega projekta zagotovil Roman Pirnat, takrat še kot direktor podjetja Helios T-Blues. Potem, ko smo priložnost izkoristili tudi za vprašanje, ali se počutijo kakorkoli soodgovorni za jedek von po kemikalijah, o katerem so poročali posamezni občani združeni v spletni skupini Infokanal Moje Medvode. Dobili smo zagotovilo, da so obtožbe vzeli resno in se po ponovni preverbi celotnega sistema ne čutijo odgovorne za prej omenjen von. Podobno zagotovilo smo dobili tudi na tokratnem dnevu odprtih vrat v soboto 7. oktobra. Žal pa udeležencev ni bilo toliko, kot bi bilo glede na prej zastavljeno vprašanje pričakovati. Lahko rečem, da smo pričakovali večjo udeležbo, predvsem zaradi tega, ker smo rekli, odpiramo vrata za vsa vprašanja, ampak smo zadovoljni z udeležbo, zato ker vsa vprašanja, vsi, ki so bili danes tukaj, mislim, da je bilo dejansko priložnost, da po parih letih se pogledajo naše pridobitve in tudi naš trud za dobro delo, tako da sem zadovoljen z obiskom. In še, da se tudi kot neposreden sosed Heliosa v Količevem dobro zaveda pomena odprtih vrat. Pirnat je v preškem obratu Heliosa zadnjih 10 let, ko po njegovem zagotovilu ne mine leto, ko ne bi bila izvedena vsaj ena investicija, ki ne bi imela posledično tudi rezultata v ekologiji. Hitra ocena je, nisem šel gledati točnih podatkov, ampak približno na tej lokaciji približno kar 2 milijona letno gre v izboljšave, ki so posredno povezane tudi v izboljšanje ekoloških parametrov. Še enkrat smo torej dobili zagotovilo, da če že je Helios kriv za kakšen neprijeten von, vonjamo pa vsi različno, to prav gotovo ni nevarno za naše zdravje. Cilj naše proizvodne je, da pravzaprav vse, kar stopa v proces, je v nekih zaprtih sistemih. Tam, kjer imamo odprt sistem, zagotavljamo ventilacijo, ki jo vodimo na naš RTO. Absolutno, naša prioriteta je čim bolj 100% zajemanje emisij znotraj proizvodne in dobro delovanje naprave RTO, ki pa deluje dejansko od leta 2008 brez posebnosti. Z vsakoletnim remontom enkrat na leto in s tem zagotavljamo res, da verjamem, no, da tudi današnji obiskovalci so vse skupaj to videli in tudi z nosom zaznali. Na lokaciji imajo tudi vremensko postajo, tako da ob vsaki pritožbi preverijo smer vetra in glede na ta kriterij natančno določijo, odkot prihaja morebiten neprijeten von. V proizvodnih obratih uporabljajo tudi surovine, ki se pri uporabi prašijo. Dobili pa smo zagotovilo, da so naprave za doziranje zaprte, izpusti pa izvedeni preko prašnih filtrov, ki jih redno pregledujejo. In dodajo še, da emisije delcev v zrak pri rednih monitoringih nikoli niso presegle mejnih vrednosti in so pod strogim nadzorom. Tokrat smo razdrli tudi vprašanje o občasnem belem dimu, na katerega so prav tako opozarjali prej omenjeni občani. Bel dim, ki je na naši lokaciji, je lahko samo ali izpust pare, to je bilo videno, ko smo danes začeli ogled, potem sta pa tudi dva zalogovnika, tekoči dušik in tekoči ogljikov dioksid. In ob polnjenju teh dveh cistern, vedno, ko se odklopi polnilna cev, se v zrak sprosti dušik. Vemo, da v zraku dihamo 80% dušika, se pravi, ne govorimo o nobenih strupih in isto je za CO2. Se pravi, če gre nekdo mimo naše lokacije in vidi nek bel oblak, ki se sprošča tle za poslovno stavbo, je to dejansko z tem, ko se sprosti pritisk na cevi, ki je bila priklopljena za polnjenje tekočega dušika ali
ogljikovega dioksida. Zadnjič smo o nekontroliranem dvominutnem izpadu naprave RTO poročali leta 2019, predtem pa leta 2014 o večjem razlitju reakcijske vode. V našem arhivu so tudi posnetki iz leta 1990, ko je pogorela sinteza, pa tudi posnetki iz leta 2002, ko so z lokacije začeli odstranjevati nevarne odpadke, ki so se 4 leta kopičila na dvorišču, čakajoč na izvoz ali na izgradnjo slovenske centralne sežigalne naprave ali celo lastne Kolorjeve. Prvo je bilo drago, drugo pa sporno. Kako ravnate z vsemi temi nevarnimi odpadki, ki se sedaj kot po vaših zagotovilih ne kopičijo na tej lokaciji? Smo proizvodna in dejstvo je, da pri naši proizvodnji nastajajo odpadki, ampak že kar mnogo let z odpadki ravnamo popolnoma na način, da se vsi odpadki sprot odvažajo iz lokacije. Se pravi, naši odpadki nimajo na tej lokaciji nobenega trajnega skladišča, se pravi, ali je to odpadna kovinska embalaža, plastika, les, nevarni odpadki, vse se zbira in redno tedensko odvaža preko Kemisa, Saubermacherja, surovine na uničenje izven te lokacije. Se pravi, na naši lokaciji nimamo skladiščenja odpadkov. Tudi odpadna voda? Tudi odpadna voda, se pravi, govorimo o odpadni vodi, ki nastaja pri proizvodnji umetnih smol. To je nevarni odpadek, ki se isto redno odvaža iz lokacije. Vsa meteorna voda, zbrana na lokaciji, se po internem sistemu odvaja na lovilni bazen s kapaciteto 400 kubičnih metrov. Če bi prišlo slučajno do nekega dogodka na samih dvoriščnih površinah, pred izpustom te vode na čistilno napravo Zalog, bi bilo to zajeto v temo bazenu in ustrezno ukrepano. Kot edino medvoško podjetje je Helios upisan v registru obratov manjšega in večjega tveganja za okolje, kar pomeni, da mora izpolnjevati najstrožje standarde in je podvrženo strogemu inšpekcijskemu nadzoru. Na njegovi spletni strani je podana tudi informacija za javnost o varnostnih ukrepih in o ravnanju v primeru večje nesreče. Na sami lokaciji sta ves čas prisotna tudi 2 gasilca. Ja, vlagamo v sisteme požarne varnosti, se pravi govorimo o javljalcih požara. Poleg tega je pa se pravi naša lokacija opremljena z šprinkler sistemi, se pravi z aktivno požarno zaščito, ki je tudi pod nadzorom naših gasilcev z požarno centralo. Tako da, ja, vsi se zavedamo, da nesreča ne počiva, da je možna nesreča, ampak trud vseh nas gre v to smer, da se nek dogodek, ki je bil leta 90, absolutno ne bi dogodil. Po nekaj letih, po našem vedenju po 7, je torej podjetje Helios Tabalus ponovno pripravilo dan odprtih vrat, kar je bila nekdaj kar običajna praksa, predvsem z namenom, da občanom predstavijo proizvodnjo in svoje prizadevanja, da bi bila ta, kolikor je proizvodnja umetnih smol, premazov in praškastih premazov seveda lahko prijazna, tako do zaposlenih, okoli 250 jih je, kot tudi do okolja. Med tokratnimi obiskovalci je bil tudi Marko Kristan, 40 let zaposlen v tem podjetju, 15 let upokojen in prvič na dnevu odprtih vrat. In po ogledu današnjega dne se mi zdi, kar se tiče tehnologije pa vsega tega, je posodobljeno, je nekaj novega. To me niti ni tako presenetilo, zato ker sem to tudi pričakoval. Najbolj me je pa presenetila pa ekologija. Ko sem stopil v prvi obrat, ki se je imenoval Sržernica, tam je bilo ponovat zmeraj najbolj usran, ker je bilo velik prahu, ki je bilo spodobno, potem naprej mešanca in to, ampak včasih bilo najbolj, da bi šel v Škornah, ne, skozi danes bi si upal je tudi copatih. In še, da ga je naš vodnik po podjetju v celoti prepričal dobre namene in skoraj da v celoti, da Helios ni krivec za prej omenjeni neprijetni von. Ker če je eden preživel 40 let v Kolorju, pa vem, kako smo včasih delali z vsem tim barvam, pa kakšna je včasih. Ta ekologija nadena se mi zdi, da je bil danes predstavljen velikanski napredek. Je pa tako.
vsak ima svoj nos. Vsak mu ena stvar bolj smrdi, ena manj. Tako da včasih smo lahko neupravično kritični, pa dejte mi razumeti, sem kolorjevc, pa ne zagovarjam kolorja, pa vdihavam ta zrak, ampak jaz mislim, da se trudijo. Je pa tudi sam na dnevu odprtih vrat pričakoval večjo udeležbo. Jaz sem mislil, da nas bo danes tukaj več. Pa danes bi pričakoval vse tiste, ki radi pišejo pa vohajo. Danes je imel priliko, da bi vprašal, da bi odgovor, ali pa vnosno bi se prepričal tudi na en drug način. V novembru se nam obeta še en dan odprtih vrat v podjetju Brinox. Še do tega ponedeljka, 23. oktobra, imate možnost, da na občino Medvode posredujete pripombe na izhodišča za pripravo odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del Sore, ki ga predstavlja to podjetje. Načrtuje se namreč urbanistična ureditev celotnega območja gospodarske cone Brinox. Le dva dni po slovesni obeležitvi pol stoletja delovanja turističnega društva Dragočajna Moše, o kateri smo poročali v prejšnji informativni oddaji, v nedeljo 8. oktobra se je odvil njihov največji vsakoletni projekt – Slovenski dan v Dragočajni. Dogodek, katerega glavni namen je promocija slovenske hrane, je odpadel le enkrat v času koronavirusa. Sicer pa tradicijo ohranjajo prav vsako leto, na njem pa sodelujejo tako člani domačega turističnega društva kot številne druge prijateljske organizacije in društva kot posamezniki. Slovenski dan v Dragočani, 16. po vrsti, je tako kot vsako leto združil celotno članstvo turističnega društva, ki skupaj poskrbijo za odlično izvedbo enega najbolj priljubljenih dogodkov v občini Medvode. Se dobimo in gospe napečejo peciva, razne piškote, sladko, slano, preko 40 različnih jedi. Gospodje zavihajo rokave, narežejo čebulo, spečejo, skuhajo ričet, krompirjev golaž, vampe po tržaško, skratka, kuhajo v kotličkih. Vse te jedi postavimo obiskovalcem naše prireditve v poskušino. In to je recept za uspešno prireditev, ki ima že globoko ukoreninjeno tradicijo. Poleg lokalnih jedi, ki jih pripravijo člani domačega društva, se jim pridružijo še drugi, ki bodi si z jedmi ali pa z drugo ponudbo pomagajo k obogatitvi prireditve ali pa pomagajo pri samem dogodku. Praktično vsa sosedna društva, tako gasilci, ki skrbijo za promet, skrbijo za varnost na tej prireditvi, do sosednjih obeh turističnih društev, ki ima ta vsak svojo stojnico s ponudbo, do kulturnega društva, ki nam na tak ali drugačen način pomaga pri organizaciji bolj kot pri kuhanju. Potem pridejo društva pa tudi izven občine, recimo iz Šančurja pridejo tenstat krompir. Potem povabimo tudi ljudi iz ne iz turističnih krogov, ampak ki na nek drug način se upadajo k naši prireditvi, da recimo starodobniki predstavijo te starinsko kmetijsko mehanizacijo ali pa starinske fičote, to še danes pride. To je morda tudi taka novost letošnje prireditve. Slovenski dan v Dragočani je ena krasna priložnost, da na ogled postavite tudi vaše lepotce, koliko vas je danes tukaj? Danes nas je prišlo 13 starodobnikov Medvod, to so vse starodobniki iz občine Medvode in nismo imeli druge priložnosti kot dan v Dragočani in to že drugo leto se oglasimo tukaj in za naprej smo se dogovorili, da bomo sodelovali. Glede na to, da ste tukaj, torej vsi avtomobili delujejo brezhibno? Brezhibno in to so stari avtomobili in če kermo, kaj fali, ga tudi med počjo popravimo. Največ nas je Fičotov, potem je Mercedes Cabrio, Peugeot, Golf Cabrio, Volkswagen, Hrošča sta dva. V glavnem so pa Fičkoti, nekateri pa niso mogli priti. Letnice se gibljajo od do približno?
približno od 67 pa tja do 70 letnika. Starodobnike boste lahko videli, če ne prej, na prvomajski budnici. Tokrat pa niso bili edini, ki so pritegnili veliko pozornosti. Tudi traktori in starodobna kmetijska mehanizacija je bila zanimiva za gledalce in pa seveda vse, kar je bilo na stojnicah. To je vse naša dediščina, ne? Od tam odlikalnikov, bicikl, linčki, telefon star, kaj s tem, lekterne, harmonika, to je... Kaj s tem? To je za mojo dušo, pa lepo je pogledati, se mi zdi, tako le paše nekako na tak zborovanje nekaj tako. In ni veliko priložnosti, da jih pokažete drugim najbrž? Jaz načeloma ne hodim nikamor drugam, kakor sem tlele vrgočajno, drugače pa ne, niti ne posejmih ne, nikamor. To imam jaz doma, pa malo gledam, malo občudujem, malo mažem, pa je. Pričnemo z alkoholom in z brez alkoholom, malo slanje stvari, ponujemo tudi domačo zaseko z domačim kruhom. To je za uvod, da se pač prične z dobro voljo, moramo tudi lepo pozdraviti vsakega gosta, ki pride in ljudje so to že navajeni, da jih pozdravimo in potem jih usmerimo naprej po ostalih stojnicah. Če se vrnemo k tej vaši ponudbi, kar nekaj, bom rekla, zanimivih pijač ponujete, so to domače pijače? To so vse domače pijače, jih tle vsaka gospodinja posebej po svojem receptu naredi, ne, to so domače. Domača travarica je, potem je žajbel v žganju namočen, potem liker melisa, žajbel v žganju sem gotovo rekla že, limonce, zmanjkalo je že orehovca. Jaz sem pa letos popestrila ponudbo, sem pa vložila robidnice, tako da imamo tudi kompot robidnice za otroke oziroma za tiste, ki ne pijajo alkoholnih pijač. Danes sem pa spekla orehove rogličke pa limonine piškote. Pa nekje je še štrudel. Ogromna ponudbe, torej koliko prej se pa recimo uskladite, kaj bo kdo naredil, da ni vsega premalo, preveč? Ene 14 dni prej na sestanku, a ne, se okvirno določi, vsaka pove, kaj bo letos naredila, potem pa še kaj dodaš, da je tega res veliko. Čim je danes največ povpraševanja strani obiskovalcev? Ker v bistvu šla je tale ajdova kaša, slano, a ne, ajdova kaša z špargli je šla zelo v promet, potem zanimiva je ta medla, žganci, drugač pa flancati grejo, pa miške in potica. Tle so bili žganci, koruzni žganci, ajdovi žganci, medla, ki je čisto prišla že ven, potem je bila tole tale ješpran z špargli, to je tudi nekaj novega, potem so to crkljanska pogača z ocvirki pa orehi, tole je ocvirkovca, se tudi že skoraj ne peče, a ne, kakšna, no, to imamo tle. Potem imamo kruh, več vrst kruha, to je že verjetno povedala kolegica. Potem so flancati, kvašeni, potem krhki flancati, potica, orehova, pehtranova, velik vrst enega peciva, tako da... Če se vrneva k temu, kar ste vi ponujali, medle je zmanjkalo, kaj je to medla? Recimo, najbrž vi ozaveščate ljudi tudi o tem, kaj pravzaprav so to za eno jedlo. Nisem jaz kuhala kolegica, ampak bom vsem vem, da je kuhala to na... Leto kaša kuhana na z moko pa z vodo. K voda zavre, pa dodaš to moko in a ne, to je bila poceni jed, ki so jo včasih jedli. Skrbimo za to, da jedi, ki so jih včasih pripravljali naši torej predniki, ne bi potonili v pozabo, da jih ohranjamo. S tem ponudimo obiskovalcem kulturno dediščino. Se zgodi na stojnicah, da nekdo vpraša, kaj pa sploh je to. In to je bistvo te prireditve, da ljudje vidijo, kaj smo včasih imeli, pa se pa je zdaj to utonilo v pozabo, mi probamo to vrniti nazaj. Na eni od stojnic je zadišalo po beli kavi iz proje in cikorije. Vrsta se je vila tudi pred stojnico s čajem, ki ga je kuhala članica sosednega turističnega društva Žlebe Marjeta. V kotličkih so brbotale mesne dobrote na žlico, na eni od stojnic pa je svoj slavni hot dog s kransko klobaso in zeljem pripravljal Jure Galičič.
Skratka, obiskovalcem se je obisk bogato poplačal, v zameno pa so lahko pustili kak prostovoljni evro, tokrat namenjen za sanacijo po letošnjih poplavah. Dogodek, ki je za člani turističnega društva Dragočajna Moše potekal že 14 dni prej, je tako popolnoma uspel, zdaj pa sledijo že nove aktivnosti. V letošnjem letu bomo sodelovali še v Goričanah na njihovi mega prireditvi parkljevanje. Sicer pa tudi sami ohranjamo to tradicijo v vasi in se torej na Miklavžo večer podamo v krog z Miklavžem na sprevod po obeh vaseh. Moram povedati to, da smo letos v društvu ustanovili mladinsko sekcijo. Mladinska sekcija prevzame parkljevanje in je letos uvedla že dve novi prireditvi. In sicer zgodaj spomladi, pustovanje, ki je v bistvu letos požel ogromno navdušenja, in pa vaški živžav, ki smo ga sicer izvedli že lansko leto. In ta vaški živžav je v bistvu zasedel prejšnji termin slovenskega dneva ob koncu šole. Takrat je toplo in takrat otrokom lahko ponudimo veliko zabavnih iger z vodo in gremo v to smer. Mladinska sekcija je na slovenskem dnevu v Dragočajni poskrbela za mladino, ki je potrpežljivo čakala na njihovi stojnici s sladkorno peno in kokicami. Letos imamo spet sladkorno peno, pa kokice smo zdaj po novem dal, da še malo kakšne moderne jedi predstavimo, tako da ja, to. In to je tisto, kar je namenjeno mladim. Ja, imamo kar gužbo. Kako so si porazdelili naloge? Ja, v bistvu vsak je zagrabil za delo, tako jaz imam tlele malo mladih pomočnikov, no, ki mi pomagajo, tako da je njeno kokici, dva so na sladkorni peni in to je to. Kakšne starosti so tisti, ki pomagajo danes? Ene 8 pa do 12, ja. Ja. Super motivirani za današnji dan? Ja, seveda. Za zabavo so poskrbeli tudi ljudski godski, cerkljanski gavnari in zagotovo je najbolj prijetno preživetih nedel, če ste se dogodkov deležili. Sicer pa ga nikakor ne smete zamuditi prihodnje leto. Prva dama slovenskih televizij Miša Molk je navdušila obiskovalce pogovornega večera v baru Kulture. Pogovorni večer je potekal v okviru društva Jarem in sicer mlajše literarne sekcije BZK. Obiskovalci pa so izvedeli številne zanimive podrobnosti življenjske poti novinarke in voditeljice, ki je v letošnjem letu odšla v zasluženo upokojitev. Kako je doživljala svojo kariero in kateri trenutki so se ji najbolj vtisnili v spomin, je razkrila tudi naši ekipi. Pod okriljem mlajše literarne sekcije BZK iz kulturnega društva Jarem so mladi člani pripravili klepet ob kavi z Mišo Molk, ki se je na sobotni večer odvijal v medvoškem baru Kulture. Mesečni pogovori z uspešnimi in prodornimi gosti se vračajo na spored. Tokratna gostja velja za prvo damo slovenske televizije, svojo zavidljivo televizijsko in voditeljsko kariero pa je navdih marsikomu. Danes ste se odzvali po vabilu društva Jarem, tukaj mladim. Na vašem Facebooku sem prebrala, da se na vabilo mladih vedno radi odzovete. Povejte, kako je bilo danes ta sprehod po vaši karieri? Joj, odlično. Mislim, Sara in Kaja sta to izjemno dobro pripravili, seveda tudi Juri, ampak to, da je toliko volje med mladimi in da res tako dobro znajo pripraviti se tudi na pogovor in še to igrico, ki ste organizirali, križanko, jaz popolnoma sem navdušena in res si občudujem. Kako pa spremljate delo mladih zdaj? Prej ste dejali, da jih mentorirate tudi. Kako delujete ta medgeneracijski delovanje? Kako se razumete z njimi, no, imate dobro odnos? Ma jaz mislim, da je pomembna energija in spoštovanje, ker jaz jih jemljem kot enakovredne, samo da želijo še več znanja. Tukaj ni neka distanca učitelj, učenec, ampak smo kolegi, to so že kolegi, ki že ustvarjajo televizijske oddaje in imamo eno spoštovanje in se poslušamo in lepo, ni nobene hierarhije. Tudi pogovorni večer je potekal v sproščenem vzdušju. Obiskovalci pa so lahko Molkovo vprašali, kar jih je zanimalo. Značilnost pogovornih večerov je tudi ta, da klepet vodita dve mladi ustvarjalki, Kaja in Sara Bukovšek,
Večer pa svojimi domislicami dopolnjuje Juri Marusik. Ne, nismo imela treme, smo že večkrat vodili, sem že navajena, pa tudi prej smo se dobili z njo, da smo se malo spoznali pa pogovorili. Kako pa ste se pripravljali na ta pogovor? Ja, malo smo si prebrali o njej, pa smo si pripravili vprašanja, pa smo si pač prebrali. Je kar, no, ker imamo vsak mesec en pogovor, ne, imamo potem v mes res tiste 3 do 4 tedne, ko vemo za naprejšnjega gosta, recimo, imamo kar dost dela, no, intenzivnega. Iščemo, brskamo in skupaj oblikujemo vdajo, ne, kako speljati klepet, kaj vmes dati in tako, no. Pogovorni večer je Molkovo spomnil tudi na čase, ko je vodila televizijsko križanko in številne zabavne ter glasbene oddaje. Vsi obiskovalci pa so na začetku večera prejeli kuverte s številkami in izbrani so lahko sodelovali pri pravi križanki, ki je na koncu prinesla nagrado enemu izmed srečnežev. Imela sem izjemno možnost vse to delati, tako da mislim, da ljubezen Miše in televizije je obojestranska. Zdaj, letos ste formalno odšli v pokoj. Kako je v pokoju? Res nimate časa v pokoju? Ne vem še, zaenkrat je skoraj enako, kot je bilo. Mogoče malo manj stresa, ker si malo odmaknen, ampak z delom nadaljujem in ni nekega odtegnitvenega sindroma. Ni. Pogovori bodo člani sekcije nadaljevali tudi v prihodnjih mesecih in zanimiva je tudi izbira gostov. Kakšno ključu pa zbirate goste? Vidim, da so lahko politiki, glasbeniki, znane osebnosti. Je važno samo, da so dosegli nekaj več v življenju? Ne, pomembno je, da nekaj ustvarjajo, da so ustvarjalni, zanimivi za pogovor. Ne gledamo na to, kdo je kaj, ampak predvsem, da so res, da imajo kaj zapovedati. No. Vabljeni torej na naslednji pogovor, ki bo v mesecu novembru v prostorih Medvoškega bara kulture. Gost pa zaenkrat ostaja presenečen. Hrvat Stipe Božič in Slovenec Viki Grošelj sta ena najdlje delujočih navez svetovnega alpinizma. Prijateljstvo se je rodilo leta 1972 med služenjem obveznega vojaškega roka v Bovcu. In sta ga nadaljevala najprej v Paklenici ob Jadranskem morju, nato pa preko evropskih vrhov prešla v Himalajo in tudi ostale alpinistične izzive po svetu. Skupaj sta osvojila 7 najvišjih vrhov na 7 celinah, skupaj sta stopila tudi na streho sveta. Razstava, ki jo je Slovenski planinski muzej iz Mojstrane pretekli teden odprl v kar premajhni galeriji Aljaževe rojstne hiše za vrhu, predstavlja 50 let njunega skupnega delovanja, ki pa ni vezano le na skupne plezalne dosežke. Nista samo alpinista, sta tudi publicista, predavatelja, humanitarca, snemata dokumentarce o slovenskem alpinizmu. Skratka, njuno prijateljstvo ima številne stične točke, ki jo družijo in jo bogatijo. Za uspešno sodelovanje pa je potrebna tudi... Mogoče slovenska mehem bolj natančnost pa dalmatinska ležernost, ki je enim in drugim zelo ustrezala. Tudi drugače so se po nekako po vrednotah, po tistim vrhunskih ciljih alpinizma nekako zelo lepo ujela in evo, nastalo je 50 let. Edino, kar mi je žal, je, da ne praznujeva recimo 10-letnice skupnega delovanja, ne, kar bi pomenilo, da so nekoliko mlajša še, ampak seveda pri teh letih, ne, torej 50 let je pa len tak obdobje, da se je fino ozret malo za nazaj in ugotoviti pravzaprav, da se nismo imeli slabo. 50 let po prvem srečanju sta Stipe Božič in Viki Grošelj še vedno aktivna. Ena izmed aktivnosti je tudi pričujoča razstava, za katero sta posegla v svoje spomine in arhivsko gradivo, ter izbrala tisto, kar je po njunem najbolj zaznamovalo njunih skupnih 50 let. V bistvu so bile vse na nek način izjemno pozitivne, na katere pa sočasno, ne moram reči negativne, ampak tragične. Ne. Brez dvoma je bil vrhunec, en vrhunec od tega, da smo leta 1979 po prvenstveni smeri splezali na Everest. Stip je takrat uspel doseči vrh, ne. Meni so mrzline tako onemogočile. Ampak zbrala sva toliko nekako poguma in volje, da sva se 10 let kasneje Everesta še enkrat lotila in takrat prišla potem z druge strani na vrh oba, ne, tako da sem jaz popravil tisti popravni izpit. To so bile take zelo, zelo lepe stvari. Potem skupaj sva osvojila pravzaprav 3 najvišje vrhove našega planeta.
tragična so pa seveda smrti prijateljev, ne, ki jih je bilo na žalost veliko preveč. Kar 7 najnih soplezalcev je umrlo na teh najnih odpravah. Težko je kakršnokoli smrt prej izpostaviti, ampak mogoče nekako najbolj tragična je bila zgodba iz leta 1983, ko smo bili v bistvu prvi hrvaški odpravi na 8000 na Manaslu, to je 8. najvišja gora sveta, in tam sta se ponesrečila tako hrvaški alpinist Ante Bučan kot pa takrat najboljši slovenski, ne, svetovnih plezalcev, že takrat naš najzaplotnik. To naj, mislim, da je s Tipetom, kot pravim, združilo v lepem in slabem, v vrhunskem in v tragičnem, in še danes, no, se pravim, več kot 50 let je zdaj že odkar nekako plezava skupaj, sva še vedno aktivna, nekoliko manj morda v gorah, toliko bolj pa pri seveda pisanju knjig, filmov in podobnih stvari. Razstava govori o prijateljstvu, sodelovanju za skupno dobro in svojim sijajem promovira vrhunski alpinizem. Oba pa poudarjata, da je pomembno, kaj človek nosi v sebi in kakšna bo njegova zapuščina. Zaradi tega je pomemben del njunega sodelovanja tudi humanitarnost, predvsem v Nepalu, ki ga še vedno obiskujeta. Celo bolj pogosto hodiva kot v Himalajo, kot pa običajno Stipeta danes tule v zavrhu ni iz preprostega razloga, ker jutri odhaja v Himalajo, ponovno sicer na nekoliko nižje stvari, ampak bolj ko ne, gre za to, da se zdaj v Nepalu ukvarjava zelo veliko z humanitarnostjo. Ne? Še posebej po tistem katastrofalnem potresu leta 2015, jaz sem ga dol doživel in preživel, in od takrat nekako sva zelo, zelo povezana s temi ljudmi, tudi s torej sorodniki mrtvih šerp, ki so izgubili življenje na naših odpravah. Ravno zdaj nekako urejamo šolanje Ang Pujeve vnukinje, to je bil šerpa, ki je se ponesrečil tudi našemu sponu na Everest, da bo lahko nadaljevala svoje šolanje v tujini. Skratka, v Nepalu naj čaka kar veliko teh humanitarnih zadev. In to je tudi krasno vzrok, da še hodiva dol. Ne. Ogled razstave nam tako nudi res dober prerez dolgoletnega prijateljstva dveh alpinistov. Poleg razstave v Aljaževi rojstni hiši pa si Vikijeve fotografije Nepala lahko ogledate tudi v galeriji na prostem pred Medvoško knjižnico. V prejšnji oddaji smo poročali o tradicionalnem občinskem krosu za osnovnošolce, ki je v petek 5. oktobra potekal na nogometnem igrišču pri osnovni šoli Simona Jenka Smlenik. Dan kasneje pa je bil njihov športni park prizorišče odprtega tekmovanja v streetworku. In ja, čeprav gre za mlado športno zvrst, je mlado zgolj poimenovanje, saj ima svoje korenine v telovadbi na prostem, ta pa ima svoje korenine v antični Grčiji. Street workout v direktnem prevodu torej pomeni ulična vadba, ki temelji na izvajanju vaj z lastno težo. V ulični vadbi se pojavljata dve šoli oziroma dva tekmovalna stila, in sicer ameriška šola, ki temelji na osnovnih vajah in ponovitvah leteh, in ruska šola, ki temelji na težjih, statičnih in dinamičnih elementih, večino njih povezanih z gimnastiko. Torej smo združenje Street Workout Slovenije, v slovenskem prevodu je to združenje ulične vadbe Street Workout Slovenije, torej tekmovanje izvajamo v takšnih parkih, ko jih vidimo v zadju. Discipline imamo tri, to je street lifting, tekmovalci se merijo, kateri dvigne največ kilogramov, sets and reps, kateri naredi največ ponovitev, in pa freestyle. Tu pa tekmovalci pokažejo svoje gimnastične veščine. Si predstavljate, da poleg lastne teže dvigate še nekaj kilogramov ali da s 30 kilogrami okrog pasu to večkrat ponovite? Odvisno od vaje. Tale muscle up, kjer se gre v bistvu čez štango, imam osebni rekord 22,5 kilogramov, potem ta klasičen zgib, imam 75 in ta dvig na bradli, kjer se gre v bistvu dol sklek, 120. To je ena taka dobra kombinacija različnih športov, ja, ki se odvijajo na prostem, ali kako? V bistvu s tem sem se navdušil med korono, jaz sem prej treniral nogomet in med tistim časom itak nismo imeli treningov. Ne? In ja, smo hodili s prijatelji v park, da smo se družili veni, kolikor smo se lahko, in takrat pol, ja. In zdaj je nogomet ali samo še tole? Zdaj je samo še to. In si predstavljate, da stojo na rokah naredite še kje drugje kot na trdih tleh? Tekmujem v freestylu. Začel sem freestyle resno trenirati kakšne 3 leta nazaj. In ja, najbolj mi je, ko je strašen in ful zabaven hkrati, sam polno adrenalina. In to je nekaj najboljšega, ko sem na štangi, sem čist v drugem svetu. In če vprašam sedaj, kaj je razlika tista
bradla ali v dvorani, pa zdaj smo slišali štanga tukaj zunaj. Ja, je kar velika razlika. Prvo se moraš konkretno naučiti un trik v dvorani nad blazinami in potem moraš sam tukaj sam iti, sam sendati, zaupati sam sebi in to. In kaj najbolj šteje? So nekateri bolj zahtevni elementi in manj zahtevni elementi. Veliko pride tudi do kreativnosti, kako jih narediš in s kakšno formo jih narediš, ali pa kako prideš v ta element in kako vse skupaj potem povežeš. Ulična vadba in posledično tudi tekmovanja potekajo v zato urejenih parkih. Tega v Smledniku so uredili leta 2016 in ni bilo prvič prizorišče tekmovanja. Na njem se je odvilo tudi prvo državno tekmovanje v ulični vadbi pred dvema letoma. Rekli ste, na temle prizorišču ste že bili. Tako, na tem prizorišču smo že bili trikrat, je pa tokrat, da povem, odprto tekmovanje, to pomeni, da imamo prvič v bistvu tekmovalce tudi iz tujine in sicer so iz Češke, Hrvaške, Srbije, Avstrije in torej naši tekmovalci. 43 tekmovalcev, skoraj polovica njih iz tujine, simpatično mišičasti fantje in dekleta, ki za svojo vadbo ne potrebujejo prav veliko. Podoben park, kot je ta v Smledniku z neomejenim pristopom, da je na razpolago drug bradlja. Še največ, kar potrebuješ, je morda pas za otežite, če se ne znajdeš kako drugače. Medvoški policisti poročajo o 4 prometnih nesrečah, ki so jih obravnavali. Na klancu pred krožiščem je voznik pri spreminjanju prometnega pasu trčil v drugo vozilo in odpeljal brez, da bi oškodovanki nudil podatke. Po pregledu nadzornih kamer in nesleditvi voznika mu bo za več prekrškov izrečena globa. V Goričanah je voznik osebnega avtomobila trčil voznika električnega skiroja in odpeljal brez, da bi poškodovanemu nudil pomoč. Po ogledu kraja nezgode in zbiranjem obvestil so voznika izsledili, zoper njega pa bo podana kazenska ovadba zaradi nevarne vožnje. Po opravljenem preizkusu alkoholiziranosti je leta pokazal 1,01 mg na liter izdihanega zraka. Voznik pa je vozil tudi brez veljavnega vozniškega dovoljenja. Zaradi dokazovanja storitve kaznivega dejanja so vozniku zasegli oblačila in vozilo, na katerem bo opravljen kriminalistični tehnični ogled, sodišče pa bo postopko odločalo o odvzemu vozila zaradi vožnje brez vozniškega dovoljenja. Na makadamskem parkirišču na Seškovi v Medvodah je voznik na vozilu, ob katerem je parkiral, poškodoval blatnik oziroma odbijač. Povzročitelj je sicer vozniku dejal, da to ni nič in se je odpeljal skraja nezgode, zato je oškodovanec nesrečo prijavil na policijski postaji. Policisti so pobeglemu povzročitelju nesreče napisali kar konkretno globo. Na Gorenjski cesti pa je prišlo do nesreče z manjšo škodo, ki jo bosta udeleženca sama uredila na zavarovalnici. Zato so policisti odstopili od ogleda. Občanki je storilec izpred hiše ukradel 4 nove pneumatike znamke Pirelli. Ti pa so to 03, dimenzij 225x55x17 RAM flat in jo s tem oškodoval za 608,10 evrov. Če boste takšne pneumatike odkrili po zelo ugodni ceni, o tem obvestite policijo, saj boste v nasprotnem primeru lahko ostali brez denarja in brez pneumatik. V Trnovcu je delavec pri vrtanju vrtine za toplotno črpalko izvrtani material spuščal v bližnji potok. Zaradi suma, da je pri tem storil kaznivo dejanje obremenjevanja in uničevanja okolja, so zavarovali vzorce onesnažene vode in bodo o dogodku obvestili tožilstvo. Občan je prijavil kaznivo dejanje zatajitve, saj mu je neznani storilec iz nakupovalnega vozička pred trgovino vzel mobilni telefon iPhone 6 in ga s tem oškodoval za približno 150 evrov. V Dragočajni pa je nekdo poskušal lomiti v hišo, pri tem pa je sprožil alarm in je pobegnil. Pri poskusu je povzročil za okoli 2000 evrov škode, zavarovane sledi pa so policisti že poslali na analizo. Na Topolu so policisti opazili nekoliko izgubljenega moškega. Ta je imel pri sebi tudi plastično vrečko s posušeno snovjo, ki niso imele vonja po začimbah, ampak je dišalo po nečem drugem. Če imajo policisti dober voh, pa bo pokazala analiza snovi. V Hrašah se je delavec pri spravilu lesa z jeklenico poškodoval roko in bil odpeljan na urgenco. To je za danes vsem, za prihodnič pa že sedaj obljubljamo o koncertu Raven. Prvih 10 let je bila naša soobčanka, je pa to prvi koncert iz glasbenega abonmaja, pa tudi o turističnem podmladku na naših šolah, pa o vseh dogodkih, ki se bodo zgodili ta konec tedna. 4-krat odprta vrata gasilskih domov, čarovniško popoldne na Starem gradu, filmski večer v Sori in Kostanjeva nedelja na Katarini in seveda še
seja občinskega sveta v sredo. To in še kaj in nasvidenje za danes.